Pozdravljeni, z vami sem Minka. In danes imam dve povabili za vas. Bom takoj v začetku, pa bom pa še kaj naprej povedala. Prvo, 22. februarja celodnevni seminar za vse tiste, ki čutite, da je čas, da nekaj naredite v partnerskem odnosu. In to pomeni za vse tiste, ki ste samski in enostavno ne najdete nekoga, ki bi pasal v vašo sliko. Oziroma za vse tiste, ki ste v partnerskem odnosu in vidite, da nekako ne grejo več stvari skupaj, da se enostavno ne poklapajo stvari, da so trenja, ker takrat, ko nastajajo trenja in takrat, ko ne najdemo nekoga, ki bi pasal v našo sliko, največkrat je vzrok nekje drugje. In a veste kje? V podzavestnih vzorcih, ki jih sabo nosimo kot duše, ki jih sabo nosimo od ranega otroštva, ko smo opazovali naša dva starša, in si spotoma naberemo lahko kup nekih strahov, lahko nekih prepričanj ali celo zaobljub. No, v glavnem, ta seminar 22. februarja v Ljubljani bo sigurno zanimiv. To je zdaj prva zadeva. Druga zadeva, drug ta velik dogodek, simpatičen dogodek, je pa za prvomajske praznike. No, ne vam zdaj celo zgodbo povem. V glavnem, jaz sem vedela že lansko leto, da bom letos peljala skupino v Dalmacijo. Vedela sem, že za prvomajske praznike. No, za novo leto sem pa imela stojnico v Ljubljani in mimo prideta meni tako draga Radmila in pa njen mož. Drago, mi je žal, da se takoj nisem spomnila nate. V glavnem, kakorkoli. V glavnem, sta prišla mimo stojnice Radmila in Drago in tisto, Minka, kam gremo? Sem rekla, v Dalmacijo. No, v glavnem, končno sem zdaj spravila program skupaj. V glavnem, prijave so že možne. Na spletni strani bom dol od spodaj dala tako za za ta dogodek 22. februarja, kot za potovanje za prvomajske praznike, pač možnost prijave. No, zdaj vam pa povem za ta prvomajske praznike. Gremo na Lastovo. In sicer štartamo 25. aprila v zgodnjih jutranjih urah, to je sobota, potem pristanemo, prvi tak večji postanek bo v Primoštenu. Primošten je, tam je Črna Marija in je energijsko povezana z Loretom, ki je pa na italijanski strani. In tisti, ki ste bili z mano lansko leto, veste, to je bil prvi postanek lansko leto, ko smo šli najprej v Loreto. No, tako bomo zdaj začeli. S Črno Marijo v Primoštenu. Tam bo pač ta krajši postanek, bomo šli na to razgledno točko, kjer je ta ogromen kip Črne Marije. In zdaj tisti, ki vas bolj zanimajo energije, veste, da tam, kjer so kipi Črne Marije, tam so močne energijske točke za čiščenje črnih, težkih energij. No, tam bomo kaj spucali, kaj vrgli v morje, potem pa gremo v Split, se nakrcamo na trajekt in gremo na Lastovo. Potem bomo na Lastovem se parkirali za nekaj dni in potem gremo nazaj in spotoma nazaj bomo še šli pogledati mesto Trogir in voden ogled z vodičko, degustacija vin, sirov in potem domov. 5-dnevno potovanje, se pravi 5 dni, 4 noči. V glavnem bo lušten, jaz sem prepričana, bo lušten. Od 25. do 29. 4. in potem pridete za kresovanje domov in potem lahko še veselo kurite kresove in proslavljate prvomajske praznike. Tako da, to je tisto, kar sem danes, prav tisto, da vam najprej to sporočim, ker so pač prijave možne. Prijavite se zaradi tega, ker tako na enem kot na drugem dogodku so prijave omejene. Tako da, pač tako je, več kot toliko nas ne gre na avtobus, več kot toliko vas ne morem sprejeti na delavnico. To je to. In če vas pokliče, dobrodošli. No, zdaj pa pojmo na kakšno pozitivno sporočilo, ker čutim, da se zdajle čistijo zanimive energije. Ves čas, ne da. Ampak, ja, mogoče se pospešeno dogajajo in da tisto, kar mora duša še prečistiti, da nam nosi toliko bolj pospešeno življenje pred oči, da lahko dejansko zavestimo, kaj se učim. No, in dajmo pogledati, kaj je za vas ta trenutek pomembno, da zavestite,
da vidimo, tukaj so karte prehoda na novo dobo, da vidimo nekaj kart. Prva je čiščenje preteklosti. Nisem zmenjena od zgoraj. Čiščenje preteklosti. Osvobajam se starih vzorcev. Vse se zgodi z nekim namenom. Vsi vzorci, vsa partnerstva, vse se zgodi z nekim namenom. Ozaveščam, blagoslavljam in grem naprej. Zaupam vase in to zmorem. V meni je moč spremembe. Moje srce se zdravi, ko grem v naravo, k vodi in vanjo zmečem kamenje svoje bolečine, ko objamem drevo. Solze čistijo mojo dušo, vse je tako, kot je prav. Zaupam. Ja, to bomo delali. In vam povem, da na tem mislim, da bomo samo čistili. Mi bomo predvsem uživali, ampak spotoma, ko se nekaj odpre, pač hitrejš se ta proces zgodi, ko ste v takem okolju in hitrejš se osvobodite nečesa. Veste, se lahko sami lepo počasi vzamete kakšno knjigo mojo, recimo, ko imajo duše žur, in lepo počasi čistite vzorce, ali pa greste na kakšno tako delavnico, kjer je pa pač vodeno in gre vse skupaj hitrejš. No, recimo, zdaj vidimo v ponedeljkih, ko imam to mojo skupino preko interneta, pač ja, vsakič se nekaj sproži, nekaj sprosti in lepo je, ko se osvobajamo teh vzorcev, pač lepo, lahkotno, to je najbolj pomembno, lahkotno. Vam nekaj povem, lahkotno. Zdaj sem z enim gospodom govorila in je rekel, da je guru na duhovnem področju. Duhovni ego je tudi zanimivo, veste, ker nekateri so guruji. Jaz sebe ne štejem, da sem guru na kakšnem področju, jaz sebe štejem kot samo nekoga, ki je naredil mogoče kakšen korak in ker sem že naredila mogoče kakšen korak, vam lahko podam roko in vam pomagam, da vi lažje vašega prehodite. Nikakor se pa ne štejem med neke guruje, da sem nekdo posebej. In ta duhovni ego, ta je pa zanimiv. Jaz sem nekdo poseben. S svetniškim sijem. No, tako da, ko srečate take osebe, beži. Pa še zadnjič za nekim drugim gospodom je poudaril, da sem vegetarijanc. 10-krat je ponovil, da je vegetarijanc. Super. Kaj je rečem? Odlično. Jaz sem srečala že veliko ljudi, ki so vegetarijanci in veliko veganov. Pa veste, do česa sem prišla? Da mnogi ljudje, ki ne jejo mesa, da se razumemo, to ne leti na vas, to na druge leti. Ampak na tiste, ki sem jih jaz srečala. V glavnem, prišla sem do zaključka, da mnogi ljudje ne jejo mesa, žrejo pa ljudi. Nič ne moš pomagati, samo ne dovolj, da vas žrejo. A veste, ja, včeraj sem govorila z Ninko Slapnik, se pravi s to gospo, ki organizirava skupaj ta seminar za čiščenje čustvene prtljage, za zavestno partnerstvo, in je rekla, da je bila na nekem dogodku in je bil sicer kot neka komedija, stand-up komedija, in je ta, ki je govoril, rekel, naj dvignejo roko vsi, ki so vegetarijanci, in ona dvigne roko in se obrne proti njej in reče, povejte mi prosim, zakaj so vsi vegetarijanci tako zoprni? Jaz vam odgovorim, veste zakaj? Ker jim manjka B-vitamina in ko ti manjka B-vitamina, skačeš drugim ljudem v glavo. In ko imaš dovolj B-vitamina, si miren, ne rabiš se razburjati, zato ker pač drugače funkcionirajo možgani. Pač to so čisto šolske zadeve. Če skačete drugim ljudem v glavo, vzemite Formulo 4 ali pa Pro-Vitality Plus in opazujte, kako se umirja vaš živčni sistem. In boste videli, občutne spremembe nastanejo. No, pa idemo naprej. Stvarstvo ti čestita za pogum. Si na pravi poti, vse poti naprej so gladke in to je portal. Se pravi, no, zdaj, če se navežem na ta dva dogodka, ki jih zdaj organiziram, jaz sem prepričana, da je to nek premik naprej. Vsak korak, ki ga naredimo, nas ponese naprej. In sploh takrat, ko se osvobodimo neke teže, in to jaz primerjam tako kot mlinska kolesa.
Ko se osvobodimo teže, je tako, da enostavno lahko splavaš. Če bi imel na sebi navezana mlinska kolesa, vemo, da nas to potopi. No, pojmo naprej. Naslednje sporočilo je povezovanje. Na svetu si zato, da svetiš z ljubeznijo. In potem se vprašaš, v katerem odnosu ne morem svetiti z ljubeznijo. Kateri odnos me nervira, na katerem področju mi odteka energija, kaj me uči. In zdaj tisto, kar se pa vprašamo, kaj se učim skozi te odnose. Lahko da je povezano, lahko gremo po čakrah. Korenska čakra, povezano s tem, da svojo vrednost določiš, pa rečeš, saj nisem tako slaba, kot ta človek govori. Lahko je povezano s solarnim pleksusom, se pravi, da se ne upam pokazati, in me nekdo ves čas dol tlači, da se ne upam pokazati. Lahko je povezano s spolno čakro in hrepenenjem po tem, da bi bila sprejeta. In če hrepeniš in prosjačiš za sprejetost skozi spolnost, ti bo odtekala energija denarja. Boš zmerom brez denarja. Ker kje je naša ženska moč? To je maternica. Maternica ustvarja. In če svojo žensko moč razdajaš, špricaš okrog, kaj tebi ostaja? Kaj tebi ostaja? Potem ženske, ki ljubijo preveč, kjer imajo izraženo srčno čakro, ki v bistvu hodi njihove srce ne 2 metra pred njimi, ampak 5 metrov pred njimi. Samo razdajajo ljubezen. Pogosto so pa podhranjene v korensko čakro, spolno čakro, spodnje čakre in pomeni, da imajo komaj za preživetje. In pogosto imajo zategnjeno energijo tukaj in ne zmorejo govoriti svoje resnice, požirajo čustva, nosijo fasado in tonejo. Tako da, na svetu si zato, da svetiš z ljubeznijo in pogledaš vsak odnos posebej in vidiš, kater odnos ugaša tvojo luč in tisto poskušaš najti čustvo zadej, ki je ujeto. Ne ta oseba je taka. Čustvo zadej, ki je ujeto, te pa potem osvobodi. No, to delamo na teh delavnicah. In ljubezen. Zaradi zakonodaje YouTubea moram tole pokriti. Takole moram ji nadeti modrček. Ljubezen. Ljubim se. Jaz sem ljubljeni otrok stvarstva. In ker vsak odnos se vedno začne z nami samimi, z odnosom nas do našega telesa. Kaj naredim vsak dan za svoje dobro počutje? In so čisto preproste zadeve. A spim dovolj? A grem dosti zgodaj spat? A pijem? Poskrbim za svoje telo na vsakih nekaj ur in ga nahranim. Naslednja zadeva. A poskrbim za moje telo, da ga razgibam. To so tiste osnovne zadeve, ki jih dejansko telo potrebuje. In to je osnova ljubezni do sebe. In še bolj pomembno kot to, kako govorim sama s sabo. Se pogledam v ogledalo pa rečem, kbasa, tle nekaj preveč, nekaj premalo. Kako komuniciraš sama s sabo? In pa ni čudnega, da nekdo drug ti govori, si taka, če že do sebe ne zmoreš biti ljubeča. No, tako da, to so sporočila s kar prehodu na novo dobo. Zdaj bomo pa šli pogledati, kaj, če se odločiš, da prideš na delavnico, kaj ti bo prinesla delavnica. Da vidim, 22. februarja, tvoj notranji razcvet. Ledena osama se topi, silovit preboj naprej in nič več tega, da imaš občutek osamljenosti, ampak greš naprej. Tvoj razcvet ti bo prinesla ta delavnica. Tvoje obzidje se bo stopilo. Ne rabiš biti več sama, pojdi med ljudi, poveš se z ljudmi, spoznaj nove ljudi. Naredi nekaj. In silovit preboj naprej. Svetloba, akcija. No, zdaj pa pogledamo še, kaj pa pomeni to naše potovanje na Lastovo, kaj nam bo prineslo. Se pravi,
3 sporočila. In prva je zaziranje vase, zanimivo. Kdo ti govori, kaj ti govori, tvoja zavest se širi in lejte, kaj bomo delali. Tole, kar ti moti tvoj hard disk na možganih, to bomo počistili, zaziranje vase in vode, ki čistijo, in tvoja zavest, ki se širi na višjo raven. Nisem vsega pisala v program, kar imamo v programu, ampak tisto, kar je meni tako najboljše, bomo šli s čolnom okrog otoka, šli bomo pogledali ta skrivališča za ladje, šli bomo tam, kjer so čudovite plaže, zdaj upajmo, da bo dovolj toplo, da se bomo lahko že kopali. Šli bomo v skrivano luko, šli bomo na ta svetilnik pri skrivani luki. Jaz sama sem navdušena nad Lastovjem in sploh tisti, ki še niste bili tam. To je neverjeten otok z neverjetno energijo. In zadnji sem z nekom govorila, je rekel, da Lastovo ima energijo, da se manifestacija dogaja dejansko v trenutku. In jaz to verjamem, zato ker sem to sama izkusila pred par leti. Dobesedno tako, pomisliš, se zgodi. Neverjetno. No, zdaj pa poglejmo naprej. Kaj te čaka v bodočnosti? Da vidimo. Sicer je to nasplošno, tako da vzemite zase tisto, kar nekako zaresonira z vami, kar vibrira z vami, da vidimo za tvojo bodočnost, za naslednje 3 mesece, kaj ti stvarstvo sporoča. Kam grejo energije, kaj je tisto, kar je zate prav, da veš in ozavestiš. Da vidimo 2, 4, še eno, naključno, še eno karto, da vidimo. No, pa tale hoče ven, da vidimo. Zmaga po napornem obdobju, to pride ven. Zmaga po napornem obdobju, zmaga po napornem obdobju, proslavljanje tega dosežka, dejansko tvoje pridno delo oziroma ustvarjalnost se bo izplačala, tvoja pridnost bo nagrajena. In čas je, da začneš sijati, da postaneš zvezda svojega življenja, da se ti uresničijo tvoje srčne želje. Čas je, da se kolo sreče obrne tebi v prid in zato, ker to, kar ti si, tukaj je karta visoke svečenice, ampak to je karta, ki govori o tem, da si ustvarjalka, da imaš vse moč, da si vse noter sveta, ne glede na to, kar se ti je dogajalo, ali se ti še dogaja v tem življenju, da si sveta kot duša. In tukaj je začetek ene krasne ljubezenske zgodbe. Pustite se presenetiti, naredite en korak izven cone obdobja in boste videli, kako vas lahko dejansko življenje nagradi, ko vi naredite prvi korak. No, in to je tisto. Ko vi naredite prvi korak, se vesolje odzove in vam prinese tisto, po čemer hrepenite, za kar prosite ali molite, in da se sčistijo tiste zadeve, zaradi česar jočete. Tako da, ampak na vas je prvi korak in potem vesolje se odzove. Če vi samo doma tarnate kot majhen otrok, jočete nad svojo usodo, kako ste nemočni, vesolje ne more podpreti. Vesolje reče, odloči se, naredi prvi korak in potem ti začnejo energije slediti. Zato pravi pregovor, sreča je na strani hrabrih. Ja, ampak ta hraber, ne vem, če je kakšna zgodba, da je bil nekdo hraber, ker se je skril doma pod svoj kavč ali pa na svoj kavč. En pa je, kralj Matjaž je pa vseeno hraber, čeprav se kar še vedno skriva. In če tole poslušaš ti, slovenski kralj Matjaž, veste, kralj Matjaž bo mogel počasi vstati izza svoje kamnite mize. Zdaj ne vem, verjetno bo mu mogel nekdo pomagati, porezati vso tisto njegovo brado, da bo lahko vstal. Ampak čas je, da slovenski moški postane tako možat kralj, ki se dejansko postavi na čelo in ki je dejansko, da je lahko njegova kraljica ob kralju. Torej, če čutiš, da ti pripada eno tako lepo partnerstvo, spravi se iz svoje cone obdobja.
Pa ne glede na to, ali tole posluša ženska, moški. Na vas je ta prvo, da naredite korak in potem se vse zgodi. Ker vesolje, energije, Bog podpira tiste, ki si upajo. Sreča je še vedno na strani hrabrih. Pa ni treba iti v bitko, ampak samo nekaj narediti en korak, se prijaviti na eno delavnico in to je že dovolj, da spoznaš druge ljudi, da greš v drug krog ljudi in da se začne življenje premikati v smeri, kamor ti želiš, da gre. No, tako grejo energije. Tako da vse dobro, smo na liniji, jutri objavim nov video, tako da z veseljem, srečna sem, ker to, kar delam in veste, srečna sem, ker vem, ker čutim in ker vedno znova na vseh teh dogodkih, ne vem, prejšnji teden sem bila v Rogaški Slatini, srečavam ljudi in vem, da podam roko. Vem, da podam roko. In mogoče je tudi to tvoja pot, da ko narediš sam korak, da ti nekomu podaš roko. A ni to zdaj, a ni to nekaj, kar pomaga, da svet postaja lepši kraj bivanja, ker eden drugemu pomagamo. Ja. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse stvari. Ja. In to je dejstvo. In jaz verjamem v iskrene ljudi, v iskrene objeme, v iskrenost, poštenost. Ja, res verjamem v to. Čeprav sem v življenju slišala neštetokrat, da sem naivna, ampak verjamem v iskrenost in poštenost in verjamem, da tisti, ki delamo pošteno, iskreno, pa ne glede na katerem področju, da tekmujemo, v povsem drugi tekmujemo v narekovajih, drugi zgodbi, v drugem filmu, v drugi tekmi, kot tisti, ki delajo na prevaro, na nepoštenost, na fige v žepu. Mi hodimo čist po drugih poteh in se ne moramo primerjati s tem, kdo pride prej na cilj, ampak gre se za to, da ko delaš skozi poštenost, iskrenost, srčno energijo, vedno več takih ljudi nas je, ki se povezujemo skupaj in res verjamemo to, da gradimo lepši svet. Res verjamemo to. In zdaj, če tole do konca poslušaš, očitno tudi ti že gradiš ali pa je tvoje poslanstvo, da gradiš lepši svet. Tako da ja, najprej pri sebi, okrog sebe, v svoji družini, v svojem delovnem okolju, potem pa, če je tvoj namen duše, na več širšem območju ali pa naš širši domet. Tako da vse dobro želim, uživaj in ja, spodaj bom dala prvi komentar, povezave, preberi se in si te zadeve, kar se tiče programov, in če te pokliče, z veseljem se vidimo v živo. Tako da vse dobro.